Zdravo, sem Iza in sem intermedijska umetnica. Jaz sem rada risala že v otroštvu, ampak nisem razmišljala o prav poklicu umetniškem tam nekje do začetka srednje šole. Ko sem začela z mamo pogosto hoditi po razstavah v Celju. Galerija Račka mi veliko pomeni, zato ker je to v bistvu prva galerija, v kateri sem imela samostojno razstavo. Pomeni mi tudi veliko, zato ker je edina galerija v Sloveniji, ki prikazuje specifično erotično umetnost, kar je pa tudi tematika, s katero se najbolj pogosto ukvarjam v svojih delih.